Zgodovina tobaka in tobačnih izdelkov nasploh se za Evropejce začne 12. oktobra 1492, ko se je Krištof Kolumb izkrcal na enem od Bahamskih otokov. Ob izkrcanju so ga pozdravili domačini in mu ob tem prinesli razna darila, med njimi tudi velike posušene liste neke takrat še neznane rastline. V 17. in 18. stoletju pa so se bistveno spremenile kadilne navade ljudi, saj so se pojavile cigarete. Prav cigareta, v papir zavit tobak, je z možnostjo inhaliranja tobaka dima omogočila množično uživanje tobaka. Z razvojem tobačne industrije v 19. in 20. stoletju in z nastankom filmske industrije in prvih reklam je tobak postal naslada in strup. Svetovna zdravstvena organizacija ocenjuje, da kadi približno 1/3 svetovne odrasle populacije ali približno 1,1 milijarde. Kajenje je eden izmed številnih vzrokov za smrtnost. Vsak dan umre v povprečju več tisoč ljudi prav zaradi kajenja in njegovih posledic. Tako pomori več ljudi kot najhujši epidemije. Svetovna zdravstvena organizacija v raziskavi ugotavlja, da bi se lahko število smrti zaradi kajenja v naslednjih 2 desetletjih celo potrojilo. Pomembna odločitev za kadilca je opustitev kajenja. Saj bo s to odločitvijo zelo veliko pridobil. Ne glede na to, koliko cigaret oseba pokadi, koliko je načeto njeno zdravje in kakšna je njena starost, opustitev kajenja zmanjša tveganje za obolenje povezano s kajenjem. Posamezniki, ki so opustili kajenje, dajejo dober zgled svojim otrokom, njihovi otroci so bolj zdravi, drugih ne izpostavljajo dimu, telesno se bolje počutijo in se osvobodijo odvisnosti.